še enkrat lep pozdrav, še enkrat dober dan in dobrodošli Ravne na Koroškem. Dopoldne smo spremljali predtekmovanja, zdaj ni treba ponavljati, da so seveda pred nami finalni nastopi. Začnemo točno ob 18. uri, predtem pa še slovesno odprtje. In za začetek, gospe in gospodje, vstop sodniškega zbora! Sodniški zbor letnega odprtega združenega prvenstva 2016. Vrhovni sodnik, gospod Darko Može. Štarter, gospod Igor Šegl. Sodniki in sodnice stila, gospod Igor Štih. Gospa Milena Slivšek. Gospa Gordana Veličković. In gospod Robert Petek. Dragi sodniki, drage sodnice, preden vas nagradimo še z enim velikim aplauzom, dajte en velik nasmešek v stilu te koračnice posebne, ki ste je danes dobili. Dajmo velik nasmešek pred začetkom resnega dela. 1, 2, 3, 4, ja, vsi se smejijo. Zdaj pa dajmo en velik aplauz za naše sodnike in sodnice. In zdaj je nasmešek na obrazu še nekoga, našega častnega gosta, ki ima posebno, zelo odgovorno, pa hkrati najlepšo bi lahko rekla nalogo na tem prvenstvu, tudi odprl bo naše prvenstvo. Naš današnji gost je gospod Aljaž Vrhovnik, podžupan občine Ravne na Koroškem. Z veseljem vam zdaj predajam besedo. Hvala lepa, spoštovani ljubitelji plavanja, športnice, športniki, trenerji, dragi sodniki, gospe in gospodje, prav lepo pozdravljeni tukaj. Na Ravnah na Koroškem, lahko rečemo v mestu športa, v občini, ki ima dolgoletno športno tradicijo, kjer so športne dejavnosti precej razvejane, med njimi tudi plavalna dejavnost in v tem času ravno praznujemo 70 let našega plavalnega kluba Fužinar, na katerega smo še posebej ponosni in tudi trije naši občani, naši plavalci odhajajo na olimpijske igre v Rio in seveda bodo zastopali tudi barve naše občine. Mi smo zelo veseli, da se te aktivnosti tudi aktivno razvijajo v sodobnem času, da se plavanje še naprej razvija in da Ravne so vrisane na zemljevid plavanja in seveda si želimo, da bi bilo tako tudi v prihodnje. Mi vam želimo prijetno počutje tukaj v naši lokalni skupnosti, želimo, da bi nas še kdaj obiskali, seveda želimo, da zmagajo danes tukaj najboljši in obilo športnih užitkov. Naj se torej tole državno prvenstvo prične. Loči do začetka finalnih nastopov. Začeli bomo seveda z disciplino 400 metrov prostaka, tako kot tudi danes do povdne. Najprej finale kadeti, potem finale, kjer so tako mladinci kot kadeti in za konec še odprti finale. Predtem pa, ja, dajmo še enkrat se spomniti tudi na naše olimpijce, tudi zato, ker ima domači plavalni klub, klub organizator, plavalni klub Fužinar Ravne, kar tri svoje predstavnike ali drugače dve dami in enega gospoda na teh olimpijskih igrah. To so Tjaša Oder, Janja Šegl in pa Damir Dugonič. Poleg njih pa seveda v naši plavalni reprezentanci še kar nekaj plavalcev in plavalk, od katerih zelo veliko pričakujemo in verjamem, da jim bomo stiskali pesti. Kot rečeno, začeli bomo z disciplino 400 metrov prosto. Halo kadetov bodo plavali na progi 1 Žan Pogačnik Olimpija, na progi 2 Žan Richter Fužinar Ravne,
Proga 3, Martin Grošelj, športno društvo Riba. Proga 4, Rok Pečar, Gorenjska banka Radovljica. Proga 5, Nejc Čenčič, Triglav Kranj. Proga 6, Mitja Horvat, Neptun. Proga 7, Luka Cizelj, Triglav Kranj. Proga 8, Jan Arko, Ribnica. 400 metrov prosto, finale, kadeti, vse je pripravljeno in lahko štartajo. Prvi finalni nastop na letnem odprtem združenem prvenstvu 2016, finale kadetov na 400 metrov prosto. In že v tem prvem finalu seveda tudi predstavnik domačega kluba, kluba organizatorja Fužina Ravne, to je Žan Rihter, ki plava na progi 2. Biser Piran. Proga 2, Nika Fajn, Branik Maribor.
Proga 3 Tiara Pšeničnik Ljubljana. Proga 4 Anja Jelesijević Olimpija. Proga 5 Ida Paternost Ljubljana. Proga 6 Saška Podpečan Neptun Celje. Proga 7 Anteja Maris Matković Olimpija. In proga 8 Ula Ilar Ljubljana. 400 metrov prosto, finale kadetinje, start. Proga 4 Sara Račnik Fužina Ravne. Proga 5 Mojca Hansman Fužina Ravne. Proga 6 Maruša Mlinar Fužina Ravne. Proga 7 Gaja Kristan Gorenska banka Radovljica. Proga 8 Maja Uduč Branik Maribor. 400 metrov prosto ženske v prvi finale start. Na svoje mesto. Odprti finale 400 metrov prosto v ženski konkurenci. Kar 4 plavalke domačega plavalnega kluba Fužina Ravne, na progi 1 je Dijana Naglič, potem še Sara Račnik, kadetska rekorderka. Letos je postavila rekord konec meseca junija, torej prav pred kratkim, s kadetskim rekordom 4.18.75, torej Sara Račnik na progi 4, pa še ena Fužinarjeva plavalka Mojca Hansman ob njej na progi 5 in še na progi 6 Maruša Mlinar. Pa potem Mojca Hansman iz domačega Fužinarja, Špela Peršem iz Radovljice, olimpika, daljinska plavalka, ki še potuje na olimpijske igre. Potem Maruša, Dijana iz Fužinarja, Gaja iz Radovljice in Maja iz Branika. Bom 4.16.67, Sara Račnik, Fužina Ravne 4.18.07 in Špela Perše Radovljica 4.24.83, prva tri dekleta v tem finalu. Potem pa Gaja Kristan 4.27.15, čestitke. Ajmo že Fužinar. Proga 6 Andražo Mahler Ilirija. Proga 7 Tilen Šintler Lafar Štrbovlje. Proga 8 Aljaš Kerč Olimpija. 100 metrov prsno moški, finale odprto, start. Na svoje mesto. Bi rekli, kar slovenska disciplina, vedno smo imeli odlične plavalce v prsnem slogu. Emil Tahirović, Matjaž Markič, Miha Koren, tudi, ki ga tudi na bazenu lahko vidite, pa recimo Peter John Stevens. Kako bo zdaj v tem finalu? Verjetno lahko navijači razgovorite še kaj več, kdo bo najboljši, kdo bo najhitrejši v tem finalu na 100 prsno. Dejan Štekarnik, Fužinar, 1.06.27 in Tim Zobec Ribnica 1.06.62, prvi trije. Matic Kosirnik 1.07.08, Andražo Mahen 1.07.20, Tilen Šintler 1.07.65, Matija Može 1.07.68 in Kristijan Meža 1.07.81. V finalu kadetin bodo plavale na progi 1 Neja Novak Fužinar. Proga 2 Tiara Pšeničnik Ljubljana. Proga 3 Nadja Padar Ribnica. Proga 4 Anteja Maris Matković Olimpija. Proga 5 Iza Vodenik Neptun. Proga 6 Tajda Svetek Riba. Proga 7 Laura Korošak Maribor. Proga 8 Nuša Šegel Fužinar. 100 metrov prsno, finale kadetin, start.
Vsak svoje mesto. Deklet na 100 metrov prsno, bolj natančno finale kadetin, Neja, Nadja, Nadja, Andreja, Maris, Iza, Tajna, Laura in Nuša. Tudi tokrat dve plavalki Fužinarja na progah 1 in 8, Neja Novak in pa Nuša Šegel. Finale deklet, kadetin na 100 metrov prsno. Na progi 4 je Anteja Maris Matković iz Olimpije, katera bo najhitrejša v cilju. In Nuša Šegel 1.24.41. Katera bo zdaj najboljša? Zadnji metri, že skoraj zadnji centimetri. Boj mislim, da zdaj za drugo mesto, da je najhitrejša že tako je Andreja Todorović iz Olimpije. 1.16.16, potem Petja Hribar, Triglav Kranj z 1.17.16 in takoj za njo Manca Mencin, Riba Ljubljana 1.17.78. In še zmagovalca v konkurenci mladincev in mladink. V moški konkurenci zmagovalec pri mladinci Gašper Oder, Fužinar Ravne z rezultatom 4.01.45. In pri dekleti Katja Fajn, branik Maribor, njen rezultat pa 4 minute 16.67. Iskrene čestitke, bravo. Pa še konkurenca kadetov in kadet. Zmagovalec in zmagovalka v konkurenci kadetov in kadetin pa Marcel Primožič, Biser Piran z rezultatom 4.01.88 in Sara Račnik, Fužinar Ravne 4.18.07. Naj povem še enkrat, kar je tudi nov kadetski rekord Slovenije. Iskrene čestitke še enkrat. Čestitke. Tretje mesto, Matija Može, Fužinar Ravne z rezultatom 1.07.68 in Manca Mencin, športno društvo Riba z rezultatom minuta 17.78. Drugo mesto, Matic Kosirnik, Zvezda 1.07.08 je plaval in Petja Hribar, Triglav Kranj z rezultatom 1.17.16.
Zmagovalec v konkurenciji kadetov Dejan Šteharnik Fužinar z rezultatom 1:06:27 in zmagovalka pri kadetinjah Sara Globokar Ljubljana, njen rezultat pa 1:14:64. Čestitke plavalci in plavalke, hvala lepa tudi podeljevalcu. Na progi 4 Gašper Fon iz Olimpije. Proga 4 Gašper Fon Olimpija 2:39:62. Na svoje mesto. Pa gremo, finalisti 200 metrov prsno v odprtem finalu. Prej smo že nekaj govorili o tem, da bo tole napeta dirka, prav gotovo. Imamo tako članskega kot mladinskega in hkrati kadetskega rekorderja tudi v tej zasedbi, v tem finalu. Dva Fužinarjeva plavalca, sicer Dejan Šteharnik in pa Matija Može. Oba sta bila danes že na stopničkah. Dobila sta kolajno za zmago, za prvo mesto, za državni naslov na 4x200. V bazenu tudi članski rekorder Aljaž Kerč iz Olimpije, ki je letos na 100 metrih. Aljaž Kerč iz Olimpije, že zmagovalec na 100 prsno tukaj na Ravnah. Tudi na 50 prsno je bil na stopničkah. Na progi 4 je Matija Može iz Fužinarja mu sledi. Kadetski in mladinski rekorder v tej disciplini. David Mikalič iz Olimpije na progi 3. Aljaž Kerč, kot rečeno, članski rekorder, slovenski rekorder, rekord iz letošnjega leta, odlično plava, tudi tukaj na Ravnah. Aljaž Kerč, 2:15:83. Plavalec Olimpije 2:15:83, slovenski rekord je 2:15:53, bravo Aljaž za tole plavanje. Matija Može, Fužina Ravne 2:20:52 na drugem mestu, na tretjem David Mihalič Olimpija 2:23:48, Žido Šuster 2:29:04, Andrej Vesnik 2:39:40. Dejan Šteharnik 2:32:27 in Tjaž Žvar. Neja Novak, Fužina Ravne. Proga 7, Nuša Šegal, Fužina Ravne. 200 metrov prsno, finale kadetin, start.
Olimpijske kadetine na 200 metrov prsno, Tinkara Urbančič, Nika Fajn, Neja Novak, Astra Babnik, Tijara Pšeničnik, Špela Tomažič, Nuša Šegel in Lea Bilar. Kadetinje na 200 prsno, kadetski rekord ima Anja Klinar, rekord iz leta 2002. Anja Klinar, ena od naših olimpik, ki je že na prizorišču oziroma na prizorišču priprav, zadnjih priprav pred nastopi v Riju. Na 100 metrih Astra pred Tijaro. Najhitrejša 2 minuti 55, 83, Astra Bravo, Tijara Pšeničnik Ljubljana 2.57, 37, Neja Novak Kužinar Ravne 2.58, 90, Nuša Šegel še ena plavalka Kužinarja 3.01, 36, Špela Tomažič 3.02, 96, Nika Fajn 3.04, 40, Lea Bilam 3.10.3 in Tinkara Urbančič 3.10. Sto metrov desim, odprti finale, start. Galjaka Robert Gašper, kadetski rekorder, Gašper Štih na progi 5, Marcel Žan in pa Erik. Erik Krentol je že njegov drugi odprti finale v tem popoldnevu, na 50 prosto je že tekmovalni si tudi priplaval kolajno. Zdaj pa na 100 delfin. Na 50 metrih Jaka Svetek. Robert Lovšin, Riba Kužinar in Delitnica, Dal Kordež in Tomačeva Kužinarja na progi 2. Dal, ki je plaval tudi v tisti štafeti, 4x200 plaval, ki si je priplavala prvo mesto. Včeraj zvečer na progi 4 pa Robert Lovšin, Ribnica 57-17. Žan Pogačar, Radovljica, drugo mesto v konferenci. Finalistke, odprti finale, 100 metrov delfin. Progi 3, Diana Naglič, Kužinar Ravne. Na progi 4, Maruša Mlinar, Kužinar Ravne. Na progi 5, Pika Perenič, Triglav Kranj. Na progi 6, Neža Kocjan, Olimpija. Na progi 7, Julija Jesenovec, Triglav Kranj. In na progi 8, Maja Lotrič, Triglav Kranj. 100 metrov delfin, odprti finale. Na svoje mesto. Finalistke na 100 metrov delfin. Slovenska rekorderka Sara Isakovič, 58-68, še na eno od naših deklet, ki je odpotovala na olimpijske igre, vendar ne plava. Tako je Diana kot Maruša, če smo pri Kužinarjevih plavalkah, pri domačini že imata kolajne iz odprte konkurence. Kužinar Ravne 1.01.75, Diana Naglič 1.03.7, Pika Perenič, Triglav Kranj 1.04.41, Julija Jesenovec 1.04.82. Kar priplavalo cilj danes praznuje dve Nejc Kos Trbovlje, na progi 3 Jan Toman Radovljica, na progi 4 Grega Popovič, Branik Maribor. Na progi 5 Marcel Primožič, Biser Piran.
Na progi 6 Gašper Oder Fužinar, na progi 7 Rok Pečar Radovljica in na progi 8 Nejc Čenčič Triglav Kranj. 1500 metrov prosto, moška konkurenca skupina 2, vse je pripravljeno in fantje lahko startajo. Disciplina 1500 metrov prosto, disciplina, v kateri bomo imeli svojega predstavnika tudi na olimpijskih igrah. Martin Bau bo zastopal Slovenijo v tej 1000. Drugo mesto Diana Naglič, Fužina Ravni. Prvo mesto zmagovalka, najboljša na 100 delfin pa Maruša Mlinar, Fužina Ravne. Maruša je pravila minuto nič 1.75. Potem so fanti v bazenu že na kilometru, 1000 metrov, nekateri že čez. Čestitke. Rok Pečar Radovljica 16.57.50. Nejc Čenčič. Dekleta pa so na progi 1, Meta Čampa, Triglav Kranj. Na progi 2, Gaja Kristan, Gorenjska banka Radovljica. Na progi 3 Mojca Hansman Fužinar, proga 4 Špela Perše Gorenjska banka, proga 5 Sara Račnik Fužinar, proga 6 Katja Fajn Branik, proga 7 Maja Uduč Branik, proga 8 Žana Maruša Celulozar. 1500 metrov prosto, ženska konkurenca, dekleta so pripravljena start. Na svoje mesta. Dekleta na 1500 metrov prosto, med njihovim plavanjem bomo podelili kolajne za fante, za moške na 50 prosto, na 200 prsno in na 100 delfin. Samo nekaj trenutkov, da si fanti oddahnijo, kajti poklicali bomo tudi koga od tistih, ki so ravno plavali. Zasedba v tem bazenu zdaj na 1500 konkurenci deklet pa zelo pestra, tudi dve Fužinarjevi plavalki. Mojca Hansman na progi 3 in pa Sara Račnik na progi 5. Dve dekleti, ki ste nastopili tudi v kadetski štafeti, tako na 4x100 kot na 4x200 pravil in tako reči drugače, kot da so dekleta, Fužinarjeva dekleta pometla s konkurenco in premagala. Podelili bi radi tudi kolajne za fante na 50 prosto, 200 prsno in 100 delfin. Hajde! Za našo olimpiko, za deklem, ki še potuje na olimpijske igre, v daljinskem plavanju bo zastopala Slovenijo na progi 4, je plavalka Gorenjske banke Radovljica. Dekleta, srečno, mi bomo z enim očesom spremljali vaše plavanje. 22.82. Najboljši na 50 metrov prosto, Čad Andoljše, Hribnica, 23. Kadeti, najboljši trije na 200 metrov prsno, tretje mesto, Dejan Štekarnik, Fužina Ravne. Drugo mesto, Žiga Šintler, Lafarge Trbovlje, 2 minuti 29.04.
plavalec v konkurenci kadetov na 200 metrov krsno, Matija Može, Fužina Ravne z rezultatom 2 minuti 20:52. Fužinar, Sara, čestitamo 17:17:41 kot druga na bazenu, ostali so že, ona pa še odhaja na pot. Žana Maruša Celorozar 18:37:68. Trajni kadetski rekord odpravo na 50 prsno in pa potem še Martin Primožič, Bisel Piran, kadetski rekord na 200 prave, s tem je izboljšal, popravil tudi najstarejši, do včeraj najstarejši rekord v slovenskem plavanju. Samo nekaj dni mlajši je potem še en rekord iz leta 4x100 metrov mešano, prva skupina, tri skupine bodo nastopile, še ena skupina kadetin in potem še skupina mladink. In potem seveda še podelimo kolajne za 1500, prosto za fante in dekleta in pa tudi za štafete. Kot ste gotovo spremljali, so kadeti Fužinarja odplavali še en rekord, 4x100 metrov mešano v kadetski konkurenci. Fužina Ravne, plavalni klub, klub organizator, je odplaval še rekord, takole skoraj že, ampak ne še na koncu tega prvenstva. Še lahko, zakaj pa ne odplavajo kakšen rekord, v vsakem primeru pa bodo zdaj dekleta postavljala zagotovo dobre rezultate. Kadetin je dve skupini, najprej zdaj Ilirija, Riba Ljubljana, Biser Piran, Fužinar, Radovljica in Olimpija v tej prvi skupini. Olimpija, Triglav Kranj 1 in Ilirija. Na 100 metrih Biser Piran, Olimpija, Fužina Ravne, Riba Ljubljana in Radovljica. Na 300 metrov, proga 6, Radovljica, 3:52:02 na 300 metrih, Biser 3:53:77, Fužina Ravne 3:56:65. Ekipa 5:03:41, 4x100 metrov mešano, druga skupina kadeti in stanje. Yeah.
metrih Fužinar Ravne pred Olimpijo. Plaval je 16.37 in živa dobrovoljc Kamnik z rezultatom 18.26. V konkurenci kadetov na 1500 Marcel Primožič, Biser Piran, 16.24.66 je plaval in Sara Račnik, Fužinar Ravne z rezultatom 17.17. Podelitev nadaljujemo, 4x100 metrov mešano, najprej bomo podelili za moško konkurenco, za fante, za mladince in potem kadete, potem pa še za dekleta. V konkurenci kadetov z novim kadetskim rekordom Slovenije, plavalni klub Fužinar Ravne! Žan Richter, Dejan Štepanek, Matija Može in Gal Kordež. Nov rekord kadetski pa je 4:03:16. Sem Matija Može, plam za plavalni klub Fužinar Ravne. V 200 mešanju in 200 prsno sem bil drugi v absolutni konkurenci. V 400 mešanju sem zmagal. V svoji kategoriji pa sem bil prvi v 200 prsno, 200 mešano in 400 mešano, v 100 prsno pa sem bil drugi, mislim tretji. Torej, uspešno smo zaključili državno prvenstvo Ravne 2016. S tem smo tudi na takšen način proslavili 70. obletnico kluba. Jaz bi se zahvalil vsem organizatorjem, celotnemu sodniškemu zboru in trenerjem, plavalkam in plavalcem domačega Fužinarja za odlične rezultate. Vsi gostje, ki so bili tukaj, pa so ponovno izrazili globoko občudovanje nad Ravnčani, ki smo očitno dobri gostitelji. Zdaj imajo plavalke in plavalci dopuste. Vsem želim, da se fajn odpočijo, da bomo lahko jeseni ponovno pričeli z treningi, da bomo dobro plavali tudi v prihodnje sezone. Hvala. Takole je naša četica korakala vsak dan, korakala na svoje delovno mesto, opravljali so delo več kot odlično. Predsednika plavalne zveze Slovenije in predsednika plavalnega kluba Fužinar Ravne, gospod Miran Kos, izvolite. Spoštovane plavalke, plavalci, dragi gostje, spoštovani sodniški zbor, hvala lepa za udeležbo, iskrene čestitke plavalkam in plavalcem za odlične rezultate. Ker je to zaključek sezone, vsem želim prijetno pot in povratek z dopusta ter seveda krasen dopust. Hvala lepa še enkrat. S tem razglašam državno prvenstvo za kadete, mladince in pa člane leto 2016 za zaprto.